Zakaj trdite, da ste površen? Zaradi tega, ker vidim. Zdaj, recimo, smo imeli vaje za Emilio Galotti. Ta zadnji sem znal tekst, pa ga imam ogromen. Ne? Mm. In je soigralcem težko igrati. Mm. Mislim, težko vadati s človekom, ki še zmeri ne zna. Mislim, ja vidim, da sem šlampast. What is the difference between 1.5 degree and 2 degree? And one of the major issues is that there would be 420 million people less suffering because of climate change if we would be able to limit the warming to 1.5 degree level. Ich möchte mich zeigen als Demokratin, als Europäerin, als Berlinerin. Und weil ich gesehen habe, dass vieles, was hier selbstverständlich ist, am Abbauen ist, nicht mehr selbstverständlich ist. Ja. Še eno zaključno misel bi rad podal ob tej priložnosti. In sicer, da se uspešnost posamezne države ne kaže zgolj z BDP-em, pač pa z dosežki njenih prebivalcev. Bodi si športniki, znanstveniki ali umetniki. In sem sodi nedvomno tudi vrhunska medicina, ki s pametnimi idejami, tehnološko naprednimi rešitvami in zlasti požrtvovalnim delom celotne ekipe zdravstvenega kadra premika meje možnega, ljudem vrača upanje in kakovost življenja.